Ocenjevanje je potekalo v treh različnih disciplinah, vzorce pa so prispevali. Tekmovalci cele Slovenije, potem so tukaj pridelovalci salami iz področja občine Sevnica in pa seveda naši prijatelji, spravo mednarodna udeležba, predvsem iz tujine, spravo pobratena društva, kot je Hrvaška, Srbija, Mačarska, Slovaška, tudi Bosna in Hercegovina. Kakovo salam je po Lipevih besedah iz leta v leto boljša. Predvsem, kar nas veseli, je praktično več ne najdemo salam z grobimi napakami, ki bi bile dejansko neužitne. Seveda, vedno nekateri naredijo res odlične, nekateri naredijo zelo dobre, nekateri naredijo pa dobre, ki so še vedno rekel, primerne za pojez, za kakšno zaključeno družbo. Seveda pa najboljši so pa tisti, ki pa vedno malo odstopajo in seveda zmagajo. Franc Otošek je na sevniški salamjadi sodnik prek 30 let. Več kot desetletje je bil tudi njihov predsednik. Izpopolnjevanja, izobraževanja, ki so se izvajajo, so pomagala, da tudi sami proizvajalci se trudijo čim bolj, tudi naprave so sedaj. Ne? Včasih se je delalo bolj vse na roke, zdaj se že uporablja ta sredstva pri pomočki tehnični. V salamah je tudi več dodatkov kot nekoč. V bistvu ne zmaga, če je lepa. Vonj in okus sta tista, ki data salami, da je dobra in tudi to prebaga in prevaga. Leto so znova obudili druženje z razglasitvijo najboljših salam, ki poteka na dan mučenikov. Ženskam pa je vstop na dogodek z izjemo nekaterih prepovedan.